Nahajamo se na najvišjem vrhu grebena Šilentabor, 751 metrov. V bistvu greben deli Pivko od Košanske doline in na obrobju Košanske doline se v bistvu nahaja tudi dvorec Ravne, tik za mano, o katerem bo tudi govoril ta dokumentarni film. Zgodba o dvorcu in posestvu Ravne je pripoved o treh pomembnih plemiških družinah na Kranjskem in o treh pomembnih stavbah, ki so nekoč obvladovale Pivško kotlino in širše. Stavbe s svojo mogočnostjo, družine pa s svojim bogatstvom, zvezami in političnim vplivom. Stavbe so si sledile takole. Srednjeveški stolp v dolini, srednjeveška utrdba Šilentabor in eden najbolj ohranjenih podeželskih dvorcev, Ravne, ki je nadomestil nekdanji stolp. Ampak pojdimo po vrsti. Leta 1313 je pod Pivko na robu gozda, desno od reške magistralke pred odcepom za vasi Šmihev in Narin, eden od plemičev rodbine Ravnah zgradil stolp, ki je služil za bivanje, ni pa bil posebej varen pred različnimi udori. Stolp je najverjetneje imel obliko dvonadstropnega poznosrednjeveškega dvora brez obrambnih elementov. O izgledu tega predhodnika, kasnejšega dvorca Ravne, ni veliko znanega. Stolp ni bil varno zatočišče pred turškimi upadi na Kranjsko, zato sta oče in sin, Jakob in Bernardin Ravnah, na bližnjem naravno zavarovanem skalnatem grebenu nad Košansko dolino, kjer je bilo eno največjih gradišč na Pivškem, po letu 1470 gradila utrjen grad, ki je z leti postal ena največjih protiturških utrdb na slovenskih tleh. Balvazor je zapisal, da je bilo obzidje gradu zavarovano s štirimi majhnimi stolpi in tremi vrati, znotraj kompleksa pa je bilo menda kar 150 kašč oziroma prostorov za prebivalce številnih okoliških vasi, ki so se sem zatekali tudi s svojo živino. V lasti rodbine Ravnah je Šilentabor ostal vse do leta 1801. Vmes pa so ga zasedle čete Beneške republike, ki jih je pregnala vojska cesarja Maksimiljana Habsburškega. Bil je izropan in požgan, a so ga obnovili. Leta 1635 pa je pod gradom deželno knežja vojska s pomočjo uskokov v bitki premagala okoli 600 udeležencev zadnjega velikega kmečkega upora na Slovenskem. Po prenehanju nevarnosti turških upadov je grajski kompleks začel propadati, dokončno so ga razdejali Napoleonovi vojaki leta 1797. Ostanke utrdbe so, kot je bilo to v navadi, najverjetneje uporabili za gradnjo hiš v okolici. Ja, ta grajska dediščina na Pivki je zelo neobdelana tema. Dvorec Ravne je tukaj v neposredni bližini parka vojaške zgodovine, na nek način smo sosedje in res je tam, že kot otroka me je navdihoval, ne, ta opuščen dvorec, zanemarjen, ampak čutiti je bilo zate eno imenitno zgodbo. No. In ko smo začeli raziskovati, se je res razkrila in mogoče bo tudi to del povoda tega, za to razstavo. Sploh pa navezava na Šilentabor, ne, ki pa je bil v vojaškem smislu en izjemen objekt, ne, to je kot ta protiturški kompleks, največji utrjen kompleks na Slovenskem. Ne smem pozabiti, da je bil tudi pomembno zbirališče deželne vojske, ne, ki je predstavljal stebr obrambe dežele Kranjske ob napadih z južne strani. Tako da je teh navezav, ki navezujejo, ne, Šilentabor, Ravne na park vojaške zgodovine, kar nekaj. Plemeniti Ravnahi so se povezali s Šilentabrom, da tako rečem. Namreč Bernardin Ravnah, ki je najbolj znan pripadnik omenjene rodbine, je tukaj gor na Šilentabru zgradil grad, okoliški kmetje pa so ob njem zgradili protiturški tabor. In skupaj sta tvorila takrat verjetno enega največjih utrjenih kompleksov na Slovenskem. Rodbina Ravnah je imela Šilentabor v lasti še kar nekaj let. Naprimer, prav v začetku 17. stoletja je eden od njihovih pripadnikov zatrl še zadnjo večjo bitko vseslovenskega kmečkega upora. Takrat je v bistvu začel grad oziroma kompleks že propadati in je potem zelo hitro izginil tukaj iz grebena. Srednjeveški Šilentabor s časoma ni bil več primeren za bivanje.
in Ravnahi so se vrnili v dolino, v stolpasti dvor Ravne, ki je bil bistveno bolj dostopen, čeprav resnici na ljubo, tam niso bili prav pogosto, še posebej Bernardin Ravnah, ki je s svojimi viteškimi boji in vojaško pomočjo kasnejšemu cesarju Maksimilijanu dobil celo vrsto pooblastil in dejansko ni imel veliko časa za Ravne, tako kot njegovi nasledniki, tako da je leta 1617 Juri Ravnah posestvo in dvorec Ravne prodal baronu Karlu de Leu, novi lastnik pa se je odločil, da namesto starega stolpa zgradi dvonadstropni renesančni dvorec. Starega stolpa pa niso podrli, ampak so ga najverjetneje prezidali v stransko poslopje, kar se da naslutiti tudi iz Valvazorjeve upodobitve dvorca Ravne iz leta 1678. Danes uporabljamo termin grad za srednjeveške utrdbene komplekse, ki so sedeži feudalne posesti, hkrati pa tudi bivališče, so predvsem imajo ta utrjen značaj podarjen. In za novoveške stavbe, ki imajo ta utrdbeni značaj, ni več poudarjen, ampak imajo predvsem značilno to stanovanjsko funkcijo in so sedeži feudalne posesti, sedeži posesti pa uporabljamo izraz dvore. Dvorec ima predvsem zelo dobro ohranjeno to krajinsko zasnovo območja. To pomeni, da je bil dvorec pomaknen daleč stran od naselja, z naseljem, s prometnico je bil povezan s cesto, ampak bil je lociran daleč stran od prometa, od naselja, na rob v bistvu tega gozdnega območja, pobočja, hkrati pa se je odpiral proti krajini in vse ta krajinska slika, ta kulturna krajina, za katero so značilni travniki, njive je še vedno dobro ohranjena in se je ohranila tudi skozi čas. Tudi kasneje, ko je nastala grajska kašča ali pa hlev, so bili vsi te objekti pomakneni na rob gozda oziroma na rob tega rezidenčnega poslopja. Po slabem stoletju upravljanja rodbine de Leo je leta 1725 dvorec in posestvo Ravne podedoval grof Franz Karl Hohenwart, ki je dal stavbo ponovno prezidati z elegantno oblikovanimi fasadami, monumentalnim glavnim portalom iz belega apnenca, vežo so na novo tlakovali s kamnitimi ploščami, uredili obokano stopnišče s kamnitimi stebri. Drugo nadstropje je bilo piano nobile, ter povečali in terasasto uredili stari obzidani vrt. V tem elegantnem dvorcu so Hohenwarti živeli vse do leta 1932, ko ga je zadnja od dedin prodala italijanskemu lastniku. Po drugi svetovni vojni je jugoslovanska oblast dvorec nacionalizirala. Danes je skupaj s posestvom v lasti občine Pivka in delno Kobilarne Lipica. Leta 1782 so Hohenwarti nedaleč stran zahodno od dvorca zgradili enonadstropni štiritraktni hlev s kvadratno talno ploskvijo, kamnitimi okenskimi okvirji in notranjim dvoriščem. V notranjščini so spodnjo etažo namenili živalim, zgornjo pa so namenili za senik. Hleva pozneje niso bistveno spremenili in je dan danes ena najbolj avtentično ohranjenih tovrstnih stavb v Sloveniji. Hlev in okolica je v lasti Kobilarne Lipica, ki tam skrbi za vzrejo žrebet. Tisto poslopje je novo poslopje grajske pristave. Bilo je zgrajeno okoli leta 1781. Pomagali so ga graditi lokalni domačini. Obstaja celo stroškovnik, kdo je delal, kdaj je delal, koliko je bil za to plačan. Za ena bolj specialnejša dela so najeli neke kamnoseke, kot se zdi iz Kastava. In obstaja tudi pisma grajskega upravnika iz tistega leta, ki zelo podrobno poroča grofu, kako potekajo dela, kaj je še treba narediti in v glavnem bi se dalo tudi rekonstruirati po te gradnje. Za tiste čase je bilo to impozantno gospodarsko poslopje. Kolikor jaz vem, je bilo prav v tistih časih v navadi, da so nekoliko bolj prosvetljeni graščaki ulagali zelo veliko v posodabljanje kmetijstva. Takrat so začeli v kmetijstvu uvajati nekatere izboljšave.
tako v samem gospodarjenju, kot tudi v tehničnem smislu. In taka posestva so dostkrat služila tudi kot center kmetijstva v posameznih območjih. Po letu 1825 so tudi staro kaščo, ki je umeščena med dvorec in hlev, nadomestili z večjo dvonadstropno kaščo, ki je sicer novejšega datuma, a se vseeno pohvali s kamnitim polžastim stopniščem, pritličje pa so razdelili na 6 obokanih kleti z oblikovanimi kamnitimi portali. Pripoved o stavbah tukaj zamenja še bolj zanimiva pripoved o ljudeh, ki so te zgradbe imeli v lasti in so v njih tudi živeli. V 600 letih so s posestvom Ravne gospodarile vsega 3 plemenite rodbine – vitezi Ravnah, baroni de Leo in grofovska družina Hohenwart. Prvi so pridobili posestvo v Feud, drugi so ga kupili, grofje Hohenwarti pa so ga leta 1725 podedovali. Z dvorcem Ravne sem se prvič srečal leta 2004, ko smo za regionalni zavod za turizem začeli pripravljati turistični opis 5 notranjskih občin. O tem ljubem dvorcu sem našel zapisane komaj 4 stavke in to v Valvazarjevi slavi Vojvodine Kranjske. In edini pripomoček, ki sem ga takrat še našel v splošnem pomankanju elektronskih medijev in svetovnega spleta, je bila knjiga Majda Smole, Greščina na nekdanjem Kranjskem. Tam je bil napisan tudi seznam osebnosti plemiških, ki so ta dvorec zgradile in z njim kasneje tudi opravljale, torej te 3 najpomembnejše družine, nemška družina Ravnah, ki je tukaj gospodovala na Pivškem 450 let, pa družina de Leo, ki se je zadržala na dvorcu Ravne okoli 100 let in potem družina grofov Hohenwartov, ki je tukaj ostala okrog 200 let. Zgodovina plemiške družine Ravnah je zelo slična drugim pomembnim in uglednim rodbinam tistega časa, ki so beležile vzpone in padce, bogastvo in dolgove, skoraj vse po vrsti pa so imele težave s potomci in dedovanjem premoženja. Ravnahi pri tem niso bili izjema, vendar so tudi kot nižji plemiči pridobili vpliv na dvoru. To že posebej velja za Bernardina Ravnaha, ki je imel izjemno vojaško in politično kariero. Ko smo bila soproga na obisku prazgodovinskega gradišča Dolni Zemon na Ilirsko-Bistriškem, smo se srečali z družino Šircel, ki jo je obiskoval neki Attila von Wurzbach, plemič, po ženske liniji potomec Oberburgov in Ravnahov. On je zapustil tem svojim znancem precej besedil, nekaj slovenskih, kajti zanimivo, gospod kljub nenavadnemu mađarsko-nemškemu imenu je znal tudi slovensko. Je znal tudi slovensko, nekaj pa v nemščini in v nemščini je tudi rodovnih plemičev Ravnah za 300 let, od 1400 do 1700. To je bilo nenavadno odkritje, imenitno še posebej zaradi tega, ker je bil notri precej bogato opisan vitez Bernardin kot glavni predstavnik ravenskih, torej slavna osebnost, vojaški poveljnik, sjajni dvobojevalc, večkratni deželni funkcionar, osebni prijatelj cesarja, udeleženih vseh vsedržavnih cesarskih posvetovanj, torej osebnost, katerih pravzaprav bi bili veseli, če bi imel še zdaj kakšno tako. Ena stvar, ki jo mogoče še nismo napisali v vseh teh pregledih družine Ravnah in Bernardina Ravnaha, sta mogoče 2 dejstvi. Prvič, da je v bistvu bila to njihova glavna posest, na podlagi katere so oni gradili politično kariero najprej na Kranjskem, potem pa v bistvu v nekem širšem kontekstu cesarstva. Brez te zemlje, se pravi brez tega dvorca, stavbe, ki je stala pred tem dvorcem in podložnikov, ki so jih imeli na tem zemljiškem gospodstvu, v bistvu ne bi bila mogoča njihova kariera. In jaz mislim, da v tem strateškem položaju tega prostora, se pravi na meji med najpomembnejšima pozno srednjeveškima družinama goriških in celjskih, je treba iskati tudi političen vzpon družine Ravnah. Že v bistvu z očetom Jakobom in potem Bernardinom, ki mu res uspe preboj, bomo rekli res v najožje cesarsko plemstvo.
Za politični vzpon Bernardina Ravnaha je pomembna njegova vojaška kariera, ki ga je tudi zaradi sodelovanja v viteških dvobojih s poznejšim cesarjem Maksimilijanom pripeljala v njegovo vojaško spremstvo. Najbolj pa je njegovo kariero zaznamovala vojna z Beneško republiko, njegov politični vzpon pa se je začel s pridobitvijo glavarskega mesta v Postojni, ki ga sicer ni zasedal prav dolgo. Vseeno ga je za njegovo opravljanje glavarske službe cesar Maksimilijan pohvalil in imenoval za vojnega komisarja v Gorici, pozneje za kratek čas za glavarja v Celju in nato še za upravitelja na Kranjskem. Višek njegove kariere zagotovo predstavlja funkcija cesarskega svetnika in njegova prisotnost ob smrti cesarja in odpiranju njegove oporoke. Rekli, za ta čas je to bil način, kako doseči neko politično kariero, ki je večja od prostora, v katerem imaš recimo neke dohodke, neko posest. Ne. In to je v bistvu Bernardinu Ravnahu uspelo. Dejstvo je bilo, da ta posest tukaj je bila premajhna, mislim, da je prinašala premalo dohodkov za vse tisto, kar je on želel. In v bistvu zato, ker je tako blizu vladarju, mu do njegove smrti ves čas daja neko posest, iz katere on dobiva dovoljšne dohodke za v bistvu njegovo delovanje. Ravnahu mu uspe, da dobijo prem je pa v bistvu tudi relativno veliko gospodstvo, sicer manjše kot Postojna, ampak še vedno izrazito veliko. Spravi, on je izrazito blizu cesarju Maksimilijanu, je pa zelo pogosto tudi malo usoda tako pomembnih, bomo rekli, plemičev, ki pridejo tako blizu vladarja, da po smrti določenega vladarja izgubijo ta vpliv. In to se recimo zgodi ravno po njegovim potomcem. Kakšni drugi plemički družini kasneje v tega prostora pa mogoče uspe, da se nekaj časa obdržijo. Potomci Bernardina Ravnaha so stavili na vojaško kariero kot način za pridobitev političnega vpliva in premoženja. Po drugi strani pa so računali tudi na pomoč hčera Bernardina Ravnaha, ki so bile poročene z dvornimi uradniki, kar je bila takrat tudi ena od taktik umeščanja v dvorno plemstvo. Najvplivnejša pa je bila poroka Jakoba Ravnaha s hčerko Jožefa Lamberga, ki je bil kasneje imenovan za vrhovnega dvornega mojstra kraljice Ane, vendar ni prišel niti blizu moči, ugledu in dvornim funkcijam svojih prednikov. Leta 1563 je bila dražba z navedbo, da je naprodaj Završje, Piemonte d'Istria, ter vsi okoliški kraji, razen vasi Brčenegle, ne obstaja več na vas, ampak Brčenegle, ker da je last gospoda Bernardina Ravnaha in njegove žene Genovefe. To se pravi, 1530. je bil Bernardin še živ in iz tega zdaj potegnemo lep nauk za nagrobnik, ki ga vidimo v Košanski cerkvi. V desni kapiri stoji zdaj prislonen, včasih bil v tlaku. V gotski minuskuli, ki je grozno težko prebrati, da se pa razumeti, da gre za grobnico plemenitih Ravnahov. In za koga je bil ta spomnik, ta plošča postavljena? Za Bernardina, ker je gor letnica 1531. Obdobje rodbine Ravnah se je izteklo in leta 1617 je plemeniti Juri Ravnah posestvo Ravne prodal baronu Karlu Delevu. Novi lastnik se je odločil, da bo majhen in neudoben dvor v obliki stolpa zamenjal z večjim dvonadstropnim renesančnim dvorcem. Tudi rodbina Delev je delila usodo takratne zemljiške gospode in po nekaj več kot stoletjih je Janez Krstnik Delev, ki ni imel svojih potomcev, za dediča imenoval svojega nečaka Franca Karla Hohenwarta. Začelo se je obdobje stare, ugledne kranske plemiške družine grofov Hohenwart, ki je Ravne imela v lasti vse do obdobja po prvi svetovni vojni. Franc Jožef Hannibal, grof Hohenwart, je bil ugleden naravoslovec, pobudnik razvoja in mecen Kranjskega deželnega muzeja v Ljubljani. Izdal je tudi prvi obsežnejši opis Postojnske jame. Njegov nečak, Karl grof Hohenwart, pa je bil pravnik in pomemben politik. Bil je kranski deželni glavar, koroški deželni predsednik in celo avstrijski ministerski predsednik. Njihov dom je bil dvorec Ravne, ki so ga znova temeljito prezidali in dozidali ter spremenili v rezidenco, kjer so živeli. Gradivo za zgodovino o gradu Ravne sem našel predvsem v rodbinskem arhivu družine Hohenwart, ki je v avstrijskem državnem arhivu na Dunaju. Tja je bilo pripeljano v 30. letih 20. stoletja
En manjši del iz tukaj grajskega arhiva je bil pa pripeljan v državni arhiv v Trst in se tudi tam nahaja. Tako da dejansko to sem pregledal z dveh virov. Dodatni viri so bili pa še v arhivu Slovenije. Tam so prišli predvsem v pomoč zapuščinski inventarji, tako grofa Jurija Jakoba Hoendvarta kot tudi Franca Jožefa Hanibala. Med drugim je tam zelo dragocen podatek katalog grajske knjižnice, ki je obsegala 900 oziroma 1300 enot. Ko je grof Jurij Jakob Hoendvart od svojih staršev Franca Karla in Marije Ane leta 1755 prevzel tukaj grad in posestvo Ravne, se je lotil zelo intenzivnega urejanja gradu in okolice, med drugim tudi tukaj grajskega parka, aleje, drevoreda. Med drugim ta prva je bila leta od 1757 do 1760 narejena od tukaj pa do Hrastja oziroma takratnega Šempetra, to se pravi Pivke, in Radohove vasi. Potem pa čez 10 let, 1767 do 1773, se pa lotil ceste od Šempetra, Hrastja, potem preko Kala, pod Vremščico, Gabrka in se potem cesta navezala na tisto pridivači do Trsta. Ena zanimivost je, da je poslanec v Kranjskem deželnem zboru Miroslav Vilhar v neki razpravi to cesto poimenoval Hoendvartova cesta, drugače se pa na franciscejskem katastru imenuje Pivška komercialna cesta. Poleg tega, da so bili državni uradniki službovali avstrijskemu cesarju, so imeli z njimi tudi kakšne osebne vezi. Kot primer lahko navedem, da Sigmund Anton, ki je kasneje postal dunajski nadškof, je bil pred tem okoli leta 1780 osebni učitelj poznejšega cesarja Franca I, tega tudi povzdignil dunajskega nadškofa. In to sicer v Firencah, kjer je bil takratni oče cesarja Franca veliki vojvoda Toskanski. In tam se šolal pa tudi Franc Jožef Hanibal, ker je na vse zadnje pomenilo, da sta bila tam tudi sošolca in se poznala. No, torej, eden od lastnikov posestva Ravne, grof Franc Hoendvart, je bil naravoslovec, študiral je na Dunaju naravoslovje in rudarstvo in se je močno zapisal v slovensko naravoslovno zgodovino. Ob neki priložnosti je v Postojnski jami, ko je ravno zbiral kapnike za razstavo in za ta muzej, srečal Luko Čeča. No in ta isti Luka Čeč, o njem nimamo nobene fotografije, je v Postojnski jami leta 1830 našel drobnega hroščka, to zelo globoko v jami na gori Kalvariji, našel drobnega hroščka, podobnega neki mravljici, prepoznal je nekaj posebnega v njemu, ga shranil in ga ob prvi priložnosti, ko je srečal grofa Franca Hoendvarta v Postojnski jami, mu ga je podaril. Hoendvart se s hroščki ni ukvarjal, zato je tega hroščka dal naprej ljubljanskemu znanemu entomologu Ferdinandu Schmidtu, ki je takrat bil eden najboljših poznavalcev hroščev na Kranjskem. No in Schmidt je leto kasneje, torej 1831, tega hroščka znanstveno opisal, dal mu je ime Leptodirus in seveda pridevnik po včast grofu Hoendvartu, torej Leptodirus Hoendvarti, dal mu je pa tudi slovensko ime hrošček drobnovratnik. Da je prijateljeval grof Hoendvart s Schmidtom, sklepamo tudi iz dejstva, da se en metulček imenuje po posestvu Ravne. Namreč Schmidt se ukvarjal s hrošči, ampak prav gotovo je tukaj prijateljeval, bil tudi prisoten na posestvu Ravne, našel nekega metulja, nočnega metulčka, nič posebnega, belega, ki ga je podaril verjetno kakemu tujemu entomologu. In ta entomolog, danes vemo, da je to frajer, je vrsti dal ime Discia Ravanjana, torej po Ravnah. Grof Franc Jožef Hanibal je bil zelo zanimiva oseba. Med drugim je dal tudi na loterijo svoj grad in posestvo Ravne. Bilo je v nemških in italijanskih državicah to na razpolago. Celotno posestvo je bilo ponujeno kot nagrada za 20 tisoč dukatov, oziroma to je lahko tudi zbral ta nagrajenec. Moglo je to dati cesar odobritev za to loterijo in potem, ko je to steklo,
so se po številnih časopisih po Evropi, se pravi v Firencah, Milanu, se našlo po celotni Habsburški monarhiji, celo v Lvovu in na nemških državicah so se pojavili oglasi. Cena loterijske srečke je bila 10 goldinarjev in na koncu se je izkazalo tako, da naj bi to glavno nagrado dobil nek hlapec z Dunaja. Pisalo je celo, da je od veselja dal speč od ojka. Zdaj pa, glede na to, pa, da ni prišlo do prenosa lastnine tega gradu, je očitno zbral tisto alternativno nagrado, kajti dejstvo je, da je bilo upravljanje s celo gospoščino dokaj zahtevna zadeva, celo za grofa je to bilo glede na zapiske, ki so na voljo, zelo zakomplicirano in se je bilo dosti bolj lažje odločiti za denarno nagrado in potem uživati v tem. Tam nekje okoli leta 1836, ko je v teh krajih razsajala kolera, naj bi tudi grof Jožef Hannibal pripravil neko zdravilo za to kolero in ali je pomagala ali ne, to se ne ve. Je pa ta recept poslal knezu Metternichu na Dunaj in obstaja tudi pismo, v katerem se mu knez osebno zahvaljuje za ta zdravniški pripravek proti tej bolezni. Ko je bila uprizorjena Linhartova županova Micka, je on v drugi uprizoritvi te igre igral v tej prvi slovenski veselo igri, kot so temu rekli, in sicer po zdajšnjih podatkih naj bi to bila vloga grofa Tulpenheima. Je pa zanimivo, da to ni bil prvi Hohenwart tukaj na gradu Ravne. Namreč že v 14. stoletju je eden od prvih Ravnahov, ki je bil tukaj, Jakob I, se poročil z gospodično Salome Hohenwart, kar pomeni, da so vsi nadaljni potomci iz te rodbine Ravnah, vključno s slavnim Bernardinom Ravnahom, imeli tudi svoje korenine oziroma gene v rodbini Hohenwart. Ohranjena je tudi notranjost dvorca, ravno tako iz baročnega časa in sicer vhodna veža, kjer stojimo sedaj, potem triravno stopnišče s pilastri, ki vodi v nadstropje. Prostori so bodi si v pritličju kot v nadstropju obokani in tudi originalni tlaki so ohranjeni in kot pa tudi stavbno pohištvo. Zadnje odkritje, ki je bilo povezano z knjigo, ki je nastajala na novo o dvorcu Ravne, pa je bilo odkritje 49 preživelih knjig, če tako rečem, iz velike grajske knjižnice, ki so imeli tukaj na gradu. Jaz sem šel ponovno na obisk k Rozmanovim. Knjiga, brez spletnic, tudi brez prvih in zadnjih listov, Življenje svetnikov. Nenavadna, ne? Kajti pisana je bila v Bohoričici. To, odkje pa to imate? Ja, prav to imamo, takrat, ko so metali knjižnico ven skozi okna, da je bodo zažgali, ne, je naša hči, ki je bila dekla na gradu, v dve reče nabrala tukaj in tukaj knjig in je prinesla domov. Ste, mi smo imeli to na Seniku pod slamo, pa je nekaj knjig še ostali. Pa se je rekel, za Božjo voljo, dajte jih izbrskati. In smo jih, ne. In s pomočjo tistih, ki znajo latinski jezik, pa znajo brati tudi gotsko minuskolo, kar je zelo težko, ne? Ne? Smo potem lahko pripravili tak površen pregled vseh 49 knjig s fotografijami naslovnih strani in z kratkim povzetkom vsebine. Mislim, da je bil to pravzaprav pobuda, da je potem gospod Gerdelin uredil kompletno računalniško, digitalno zbirko knjižnice, ki jo so pa potem odpeljali na Dunaj in je še zmerom tam prisotna pri dedečih grofov Hohenwartov. Zgodba družine Hohenwart in posestva z dvorcem Ravne se je končala med dvema vojnama, ko je grofica Izabela Hohenwart, rojena Marenci, leta 1932 dvorec prodala novemu italijanskemu lastniku, ki pa ni dolgo užival blagodeti te lastnine. Prišla je druga svetovna vojna. Po vojni pa je nova jugoslovanska oblast dvorec nacionalizirala. Stavbo so nato uporabljali za kmetijsko šolo, kasneje so v njej uredili stanovanja za družine delavcev kmetijske zadruge. Takrat so naredili tudi največ škode na notranjosti dvorca. Pa vendar je dvorec Ravne z osrednjo stavbo, vrtom, kaščo, hlevom in krajinskim okvirom
še vedno eden najbolj avtentičnih spomenikov novoveške plemiške kulture v tem delu Slovenije in prav bi bilo, da ostane tak tudi za naslednje generacije. Dvorec Ravne je eden izmed najbolj celovito ohranjenih baročnih dvorcev v tem delu Slovenije na Notranjskem. In prav zaradi tega je bil leta 1984 razglašen za spomenik lokalnega pomena. Lastnik objekta je bila zadruga, postojnska zadruga. Z pogovori z njimi smo prišli do nekega skupnega interesa, da občina zamenja pravzaprav neke nepremičnine za nepremičnino oziroma za dvorc skupaj z neko bližnjo okolico, s Kaščo. In že takrat smo vedeli, da je s tem objektom nekaj za, iz javnega vidika nekaj za narest, ker sicer bi verjetno ga čakala kakšna neprijetna usoda. Tako da smo pol v bistvu ja, že kar vrsto let nazaj objekt odkupili, poskušali zanj tukaj skrbeti, da ni propadal, vsaj do neke mere, ni pa res v dobrem stanju. Kobilarna Lipica redikovan je tukaj zadnjih 20 let. Poslop je samo in pa pašnike je kobilarna pridobila v letu 2000. Hlev je bil obnovljen leta 2004 in takrat kobilarna tukaj zreja mlade žrebce. Vse tri letnike žrebčko imamo tukaj in na ta način v bistvu lahko veliko bolj organiziramo delo z mladimi konji. Obenem pa seveda ugotavljamo, da so tukaj pogoji za rejo konj idealni in tudi hlev ustreza vsem najsodobnejšim kriterijem. No, tako smo prišli do ideje, da bi ta prostor okrog Roven tukaj kliče nekako po temu, je že sam teren je kot neko golf igrišče in iz tega zornega kota se je začela tukaj prebujati ta ideja in da bi samo to kulturno dediščino, se pravi sam dvorc skupaj s Kaščo, namenili tudi za turistične namene skupaj s tem golf igriščem. Tako se je zadeva začela. To bitko z državo peljali, ne vem, enih 7 let, smo pa v lanskem letu uspeli, je vlada prenesla v last občine kompleks zemljišč, ki so predvidena za golf, tukaj v okolici samega dvorca, tako da zdaj občina lastnik enih 65 hektarjev zemljišč, kar je pomemben podstat za iskat seveda nove potencijalne investitorje. Kadar smo to zgodbo sestavljali leta 2010, so se številke gibale tam od 30 do 40 milijonov. Za celotno zgodbo, investicije in tako. Zdaj verjetno bi govorili o številkah, ki bi bile krat dva, najbrž, pa ne vem, če bi že zadost, ne, ki stvari res gredo v nebo, kar se tiče številk, ampak jaz mislim, da je predvsem pomembna zgodba, da ta zgodba mora v veliki meri vključevati pravzaprav pomen ali pa zgodbo kulturne dediščine, ki jo dvorc skupaj z svojo zgodovino predstavlja in na v tej bazi je potrebno iskati potencijalne nove zgodbe skupaj z novimi investitorji. Tukaj se da najti neke kompromise oziroma nek skupen jezik, predvsem pa je potrebno dobro pregledati, kaj je tisto, kar je najbolj pomembno pri sami stavbi in pri prostoru okolinje in kaj je tisto pa, kjer je mogoče umeščati neke nove vsebine, ki bojo dale novo življenje stavbi. Park je že na nek način povezan ne, s temi nosilci te grajske dedičine, to je Šilentaba Ravne, tako s kolesarsko potjo, ki je nastala okrog tega projekta, pa tudi s krožno potjo vojaške zgodovine, ki povezuje ne, park s Šilentabrom. Tako da povezave so ne, tudi kot v obliki nekih turističnih produktov. Brez dvoma, če bo pa enkrat prišlo do obnove dvorca Ravne, ne, v kakršnikoli ne, obliki nekega turističnega objekta bo ta dvorc predstavljal neko krono turizma na Pivki in brez dvoma dvignil nivo turizma na eno višjo raven. We have no bad memories with Slovenia, we have Slovenian friends, artists, family friends. So we are glad that this old contact is a bit reviving again. V arhivu sem našel eno knjigo receptov z gradu Ravne iz 18. stoletja. Tako da mogoče ena zanimivost za kakšne bodoče goste bi bila, da se jim pripravi hrano iz tistega časa, da malo tudi, ne samo da vidijo, da tudi pokusijo te zadeve, ki so jih nekoč tukaj jedli. Potencial, ki ga imamo v tem našem prostoru, prvič ne bi radi, da nam propada,
po drugi strani pa bi ga radi spravili oziroma porinili v neke razvojne zgodbe. Tudi park vojaške zgodovine recimo je bil pravzaprav za nas bolj problem kot pa neka, bom rekel, huda priložnost tisti moment in smo pravzaprav iz problema poskušali narediti nekaj, kar je uporabnega. No, ali smo imeli mičkano srečne roke, malo smo se pomagali z evropskim denarjem in tako, ampak se je zgodba odvrtela. Nek podobnega upam, da bomo tudi tukaj naredili.